Lepo zdrav, strani računalničke skupnosti Piramid Studija. Jaz sem Boris Perc, Mac, oziroma lahko tudi Mac Devil, ali pa Mac Linuxter. Tako, danes bom predstavil to iz objave oziroma članka mojega, ki sem ga napisal, kako postaviti profesionalno spletno mesto, z uporabo Google aplikacij. To zdaj lahko recimo kot privatni način ali pa kot podjetniški način. Predstavil bom eno in drugi koncept. Spravi privatna uporaba in pa podjetniška raba. En gremo. Tako, vidi referenca. Gremo zdaj odprite si spletni brskalnik Chrome, uporabljajte samo Chrome, da vam svetujem jaz. In v bistvu uporabljajte vse Google aplikacije. To je najboljše, to je najbolj varne. In tako, ko gremo, kaj moramo narediti, to bomo naredili. To moramo narediti. Zdaj. To bomo vse naredili, pač zgradili profesionalno spletno mesto s pomočjo Google aplikacij in pač kako se vse skupaj administrira. Potem gremo po vrsti. Odprete spletni brskalnik. Če nimate, recimo, če upravite Explorer, pojdite tam in upišite v črto za iskanje download Chrome. Chrome. In stisnite Enter. In prišli boste na to stran in prenesete to aplikacijo in namestite Chrome. To je tale. Ta aplikacija. Tukaj. Ko namestite Chrome, gremo naprej. Naslednjo. Odprete, tam upišite, kar lahko v to mesto, upišite recimo Google Sign Up in Enter in prišli boste tega. Se bom odprlo naslov za account Sign Up. Pač ustvari nov račun. Ustvarite vaš račun, se pravi, če to zdaj osebna raba, da ste tu ime, pa priimek in recimo tu lahko ime, priimek skupaj, afnogmail.com ali pa lahko recimo, da ste ime, pika, priimek, afnogmail.com, po želji. Pol si ustvarite geslo, potrdite geslo, izpolnite pač vse te potrebne podatke, zdaj če tukaj podjetje, da ja, telefon, obvezno za potrditi to. Če recimo podjetje, najboljše si odprete spet tako nov račun in date tako ime podjetja, se pravi, ne vem, ime podjetja in dejavnost, recimo, ajde, dejavnost in pa spet tukaj kot Google si dejte recimo ali ime podjetja pika dejavnost ali pa samo ime podjetja ali pa recimo izdelek oziroma ali pa storitev, ki jo imate, afnogmail.com. Isto spet si ustvarite geslo, tukaj izpolnite vse potrebne te podatke, ustvarite telefon in registrirate račun. Ko registrirate račun, potrdite in pol prva stvar je, obvezno, greste tako v Google Chrome, ko ste registrirali račun, pač potrdite, odprete mail, greste tako v Google Chrome in se prijavite. Tako, tukaj se prijavite in klikne tu, da vse sinhronizira, vse gesle in račune, pač ta brskalnik. Se pravi tako, da se vam ne bo rabilo zapomniti vsa gesla in toki. To je nujno potrebno, da imate to vklopljeno. Se pravi to in pustite, da šifrira Google z dnevnimi šifratorji. Je v redu. Tako, ko je vse nastavitve, pustite, mislim, da dobro, drugo lahko pustite,
vse tako kot je. To je to. Aha, lahko da te recimo novo, nadaljuj s prejšnjo sejo, če želite, da se ti odprejo to, kar ste prejšnji dan delali, projekt, da se vam odprejo spet. Poglejte si na to, nastavite vsak po želji. No, to, ko ste se registrirali tukaj v Google, da vam hrani gesla, to je prvo, gremo naprej. Grete v to, recimo, ko ste vodo in napišete Google Sites. Prvo se bo vam Google Sites, kliknete Google Sites. Jaz sem tu zdaj naredil že eno testno. To testno, to sem že nekaj na hitro naredil. Recimo ustvari, kliknete tu, ustvari stran in si lahko sami naredite, recimo, bom bo evo, tako. Si sami postavite spletno stran, recimo prvo stran, napišete bla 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 kaj, drugo stran in pol naprej. Nadaljujete, ne, tukaj dodajate strani, odstranjujete strani. To. Lahko pa pol naredite še eno opcijo in izberete recimo nova Google spletna mesta. Nova in zdaj gremo. Ustvarimo spletno mesto. Evo ga. Tako. In si tukaj po želji slike, naredite tako, da bom pokazal, da sem končni produkt. Je, recimo, moja stran izgleda takole nekako. Evo tako. Recimo, domača stran, skupnost. Ne. Tako nekako gleda. Imam recimo deljenje datotek, imam preko Google Drive uporabljam, pol, ne dobro, to bo FTP, preko različnih strežnikov, to imam bolj za privatno rabo. Vi za podjetniško rabo si pač ustvarite svojo, ne, lepo predstavite v to in predstavite izdelke. Lahko pol, recimo za izdelke skoraj boljše, zdaj bomo šli, bomo ustvarili bloger. To si ustvarite pač eno z Google Sites, si ustvarite statično spletno stran. Pol gremo, ko smo si to ustvarili. Pa malo da vam pokažem še eno mojo web, evo ga, in tako, evo, to je moja domača stran, recimo, na domeni sites google.com, view, Boris Perc web, no, tako bi recimo vaša, recimo, osim biti spet stran, imate pol, ne vem, različne aplikacije ponujete, ali pa, ne vem, predstavitev, prvo stran, v glavnem si naredite po vaši izbiri. Ne. To je sicer malo vsega je, ker je v bistvu več ali manj deljenje aplikacij po moje aplikacije. In gremo tako. Ne, to se gleda. No, tako si ustvarite praktično spletno mesto, vi sami. Tako si to naredite. Evo ga. Gremo zdaj tako, na Google bloger. In se prijavite. Tu bomo zdaj mi naredili Google blog. Tu lahko naredite tudi recimo spletno trgovino, ne, date izdelke in pol jih tržite. Morate pol odpreti, pogledati, PayPal odprite in tam morate pol za vsak izdelek narediti ali konco za plačilni sistem, ali pa povezati direktno, sem to je pol, morate rabiti CMS, en program za
uravnje, uravnje, ura, ura, urejanje spletnih vsebin. Se pravi tako. Gremo v bloger, smo se prijavili v bloger.com in gremo naprej. Naprej na bloger. Evo, in si ustvarite en blog. Spletni dnevnik, izberete ime vašega bloga, zdaj lahko recimo tako, ne vem, vaše ime, priimek, ne vem, ali pa recimo ime podjetja, karkoli. Zdaj, če je osebna raba, date recimo vaše ime, priimek, napišite blog. To imate pol, ne vem, če ste študent, dajte preko Google Drive, si izmenjujete aplikacije, pol lahko naredite preko Google sajta, če ste študent, si naredite recimo spletno stran in pol vse ti povabljeni študenti, imate recimo eno svojo sobo, kjer si lahko izmenjujete, vidite samo vi, kaj je tam noter, dokumentacijo, karkoli. Imate recimo neko svojo učilnico, virtualno. Pol, to velja tudi pol enako za podjetje, recimo isto preko Google sajta lahko naredite eno recimo spletno stran, ki je za, recimo za vaše dobavitelje, to vsi, ki so prijavljeni, spet imajo neka določena pooblastila in imate ali za kakšne račune ali bilo kaj, recimo Google koledar, aplikacije, kar vam prije na pamet, to lahko vse z Googlom naredite. In aplikacije so za vse že narejene. Se pravi, ko ste tu, evo napišemo recimo blog, gremo. Evo, to bo ime, to bo spletni naslov, domena, pač mojega bloga. Spravi, Pyramid Studio, Honkersoft, Blogspot, evo. To je to. Ok, zdaj si izberete en blog, se pravi, zdaj bomo si izbrali. Kakšne bomo izbrali? Saj ne vem. Ajde recimo sodobnega. Izberete sodobni blog. In to je to. Imate zdaj bloger, kaj je zdaj? Prva stvar, zdaj smo rekli, imamo tukaj Google sajte, zdaj treba, kaj je treba narediti? Google Webmaster Tool, se pravi, registrirati Google analize in Google Webmaster Tool, registrirati vse te strani. To se naredi tako, da odprete Google Webmaster Tool, zdaj bomo registrirali, zato pa rabimo Google analize, rabite tudi, da oziroma nadzirate vse spletna mesta, kdo je obiskoval, mislim, koliko obiskov, iz katere države in pač vse te podatke vi izbirate lahko mesečno. Medtem ko Google Webmaster Tool, to pa je v bistvu orodje za spletne skrbnike, tam lahko pa imate določene nastavitve, se pravi za iskalnike, pa v bistvu bolj SEO optimizacija, to vam bom pokazal pod časoma tukaj. Se pravi, gremo tako, Google Webmaster Tool. Evo ga, Webmaster Tool, odprete, to je to. Google Webmaster Tool. Shranite si vse te URL-je. Evo tako. Webmaster Tool, samo malo čekujem bloger. In prijavili smo se recimo tukaj v Google Analytics, oziroma Google Webmaster Tools.
in gremo še, odpremo Google analize. Tako. Google analize, ste videli tukaj, tale, ctcp, to pišete, Google Analytics. Odprete in se spet prijavite. Tako, moram biti o kodo. To. In smo prijavljeni v Google analizah. Se pravi, to, smo se prijavili v Webmaster Tool in v Google analize. Gremo tako, da to imamo in gremo zdaj registrirati prvo, dodaj spletno mesto. Se pravi, gremo mi narediti prvo eno spletno mesto. Ko smo odprli ta Google, tale, web, websites, grete na tam iskalnik, napišete Google Sites, to, Google Sites, evo tole, in v bistvu kliknete, odprete to in ustvarite eno spletno mesto. Zdaj tukaj si izberete eno, recimo to, zdrav, in damo tako, piramide, to bo to. Ime spletnega mesta, ta sitesgoogle.com in ime vašega mesta, mi bomo rekli takole. Piramide. Trdite. In to je to. Ustvarite. Okay. Ustvarite. Mora biti na voljo. Spletno mesto. Ne? Oziroma pod domena. Zdaj ustvarjamo spletno mesto. To, v bistvu, to lahko tudi sami si ta HTML vzorec. Naložite gor. Aha, in pol ta še za kapača in pa te Google zaščite pa druge aplikacije. Evo, kapača in kaj rabimo še, čaki malo, kapača, kaj še Google, se spomnimo, mislim dobro. Če se vam spomnim. Pol kaj, recimo, če ste osebno rabo, vsekakor si boste pol odprli vaš Facebook. Ne. Se prijavite, se učlanite vaš Facebook ali pa recimo o Facebook račun vašega podjetja. Ne, to si naredite recimo novo. Za vsako, recimo za osebno svoj račun, za podjetje svoj račun, Facebook.
To smo pol obvezno, recimo naprej, na WordPress.com. Greste tu in si naredite ful enostavno, ful lahko blog stran. Isto kot recimo pri Google Blogs, ne, ki bomo tukaj ustvarili, bomo tu WordPress lahko tudi si ustvarite blog. Evo, vam dam en primer. Slovenska obala WordPress. Evo, to je naša WordPress stran. Tako zgleda. In tako isto si vi naredite ali za privat, recimo če ste ali pa če ste profesor, si naredite blog za vaš blog stran, tukaj pa lahko delite dokumente, oziroma najboljše je vse preko Google delati. To vam je samo, sem vam dal en primer. Lahko uporabite tudi WordPress, meni je zanimiv CMS, čeprav CMS, bolj Drupal, Joomla, so dosti močnejši že po izvorni kodi. Čeprav, moram priznati, da WordPress, glede na to, da je namenjen kot blog, se da z njim kar precej delati. In imamo že napisani toliko vtičnih, kot da ga spremenite v spletno trgovino ali pa e-commerce, spletno mesto, brez problema. In je zelo enostavno. Zato si lahko uporabite recimo Google, ne kode, Google Cloud. Tam si lahko pol, recimo, ko si zakupite pri Googlu, to, ko imamo recimo našo skupnost, si zakupite domeno in seveda Google Drive, tam si recimo 1 terabajt na leto pride okoli 100 evrov strošek. In dodatne stvari, ki če vam rabijo, seveda to. Se pravi, splača se vam zakupiti domeno, www.vašepodjetje.com pri Googlu in si pol takoj pri ta cloud namestiti vaš CMS, če imate že recimo odo za spletno trgovino, jo samo naložite gor pač, in začnete z delom. Prednost Google je to, da so vse zaščitene strani in certifikati so vedno obnovljeni in so nikoli zastareni. Pač Google, seveda največje spletno podjetje. To je to, ko smo si, ok, gremo, smo si naredili, ne vem, če smo že ustvarili to stran. To je prejivna stran, ki smo ustvarjali, preko tega, ne. Preko website sem šel stran po stran, to sem vam pokazal za primer. Lahko pol tukaj recimo udelavate vaše Google dokumente iz Google Drive-a, recimo lokacijo, tukaj vse. Je granilnik, ful enostaven, lahko si naredite profesionalno spletno stran, za vaše podjetje ali pa recimo za vašo privatno rabo. Ne vem, jaz ko sem bil študent, jaz sem delal še HTML strani, pol pri meni so, isto sem recimo rad delal zapiskih slepo tipkom od 11. leta, sem knjige in to sem vse v bistvu stisnul, v 24 listov maksimalno, kar mi je prišel zapiski, in sem lepo prav objavljal, so rekli profesorji, da podpiram Lenovo. Zato sem ni rabil učiti, ki sem se praktično naučil, ki sem pisal plonke drugim. In sem tako delili, zdaj vam študentim je še boljše, vi si naredite eno stran, ali pa tu Google Sites. Evo, tu sem si ustvaril, to je ta. In tukaj lahko recimo pol povabite vaše študente in si naredite proške, kakšne notri. Tu lahko gradite profesionalno spletno stran. Tu smo dali že narejeno, se pravi, template, ko bi rekel, HTML template, je že narejen od Google. Tu pa samo spreminjate podatke, tako, vse vidite, vse lahko spremenite, date vaše in to je to, ko vse naredite, objavite, stranite in to je to. Imate praktično spletno mesto, jaz sem ga odprl sicer tukaj na tej poddomeni. In pa še eno sem odprl na tej poddomeni, ko smo rekli že, da je. Mislim, da ne, no, tako zgleda spletno mesto. Ne vem točno, moram pogledati. Na temu, Piramide Studio skupnost, da, no, v glavnem to, tu je navaden gradilnik, klasičen, to pol imate pol že, ali pa strani, že narejene.
Ko si to naredite stran, kaj gremo? Gremo naprej, kar je najbolj bistveno. Smo rekli Google analizi in to in Google Web Master Tool. Prijaviti vse te strani od Googla in tale, recimo ta blog, to bomo pol prišli do tega. Gremo spletne strani. Ko si vse uštimate, vse liste in to, gremo konfigurirati. Nastavitve. Zdaj, jaz nisem domač toliko s tem. Nastavitve strani, verjetno bo to. Ne vem, kaj je to. Opis strani je tu, da ste jo. Samo malo da najdem nastavitve. Aha, upravljaj spletno mesto, ste videli? Tam se stav, upravljaj spletno mesto. In se opravičujem, pač nisem znan, seznanjen toliko z Google, ker delam čisto druge aplikacije. Ne uporabljam toliko Google Sites. No, tukaj smo rekli tako, ime spletnega mesta, si upišete, vse izpolnite, kaj rabi, ne, spletnega mesta, da, kaj rabite še, in gremo pa konzolo, se pravi ta Google Verification search konzole, ne, da gremo sem, dodaj oznako, aha, dodaj mesto in mi vemo, katero mesto je, smo rekli, mesto je tole, opisite edino vašo poddomeno, ki boste odprli, zapomnite si, in gremo Google analize smo odprli, ne, Google Webmaster Tool, tako, in dodaje znako. In on vas vpraša, kako. Samo malo, kako. Aha, evo ga, tako, oznaka HTML, z oznako HTML, berete to, meta, kopirate, CTRL držite in C za kopirati. In gredite tam, ki gradite spletno mesto, se pravi to. In kopirate to sem. Ste videli? Meta oznaka. To je to. Ok, gremo naslednjo, stran. Slovenija. Lahko da angleščino. Slovenščina. Samodejno prilagaje mesto za mobilno mrežijo. Dovoli vdelavo spletnega mesta seveda, to da lahko drugi dajo if frame, recimo vašega spletnega mesta, da ga lahko prikažejo na njihovi spletni strani in to. To je promocija, vsekakor to dovolite. Zato pa je spletno mesto, da si pač delimo podatke. Pol gremo naprej, to smo, nastavite za pa ok. To smo rekli, shranite. In jaz mislim, da bi zdaj moglo, kje smo rekli verification, tu smo nekje na Google verification, samo malo smo shranili. Vaše spletne so bile shranjene. Ja, gremo tu in gledaj verification, Google, preveri, bi se moglo preveriti. Spletno mesto, vidite, evo ga, spletno mesto, pa smo preverili. In tako, to bo veljalo recimo tudi za vaše mesto. Tako, gremo. Google site, to je to. Tu sem naredil, evo ga. Tako, tu imate praktično, vi boste imeli pa svoje, ne? In gremo. To smo zdaj preverili. Gremo v Google analize. Stopite v Google analize in se prijavite. In spet vas vpraša, katero mesto, ker vemo, katero mesto. Se pravi, kopirate to,
HTTPS, pa zbrišete. Tako. Tako da vem. Ime je tole. Site. To. Ok. In zberete, tukaj date ime, pač mesta, se pravi tega, ki smo ga delali, tega, gremo to, imamo pa šli bolj sem, bo boljše, tako, zberete vašo področje, Slovenija in pridobite kodo. Evo, sprejemite in to je to. Ko ste pridobili to kodo, ne, zdaj je recimo kodo za Slovenijo za to, pa si lahko vse kopirate. Zdaj koda, jaz, samo to je bistvo. To je važno. To. Oziroma ta skript tukaj. Vidite tukaj. To lahko date v HTML dokumente in se vam vsak HTML dokument in vam bo pol sledila Google analize, vam sledil koliko krat je bil obiskovan dokument, pa to. To imate vse praktično, da vodite vaše mislim, vodite dejavnosti, da vidite dejavnost na vašem spletu. Predvsem obiski, seveda, ne. Ok, to smo rešili. In gremo sajt, ne. Tale. To smo skani, gremo tukaj splošno. Gremo najti tukaj gun analize, če so ta. Tu dodate vaše prijatelje, vse, ne. No. Google analize. Aha, evo, gledajte tu. ID, spletni znak, ID, evo, to. Smo rekli, to je to. Validis, evo ga. To je to. To upišete, ono, ki so ustvarili za to stran. In to je to. Shranite. In to je to. Imate zdaj pol automatično vam že Google analize. In webmaster tool delata za to spletno mesto. Ne? Tako. To je to. Zdaj smo, to smo rešili. Tu smo zdaj ustvarili Google spletno mesto, se pravi. Ok, smo registrirali z Google analizami in pa smo registrirali webmaster tool. In smo vse registrirali. Zdaj, če imate kakšno na drugem strežniku, oddaljen strežnik, pa bom pokazal primer, isto, tako registrirate, pa drugače pol, ali date ta skript od Google analiz, ne, not na spletno stran, ali pa od tudi za webmaster tool, da ti spet uno kopirate v meta tag splet, vašega spletne mesta, to je na oddaljen strežniku. Če to, pogledajte si kakšen video, ki je recimo, kako se na oddaljen strežnik recimo namesti našo aplikacijo, predhodno ali pa naredi kakšno spletno stran. Glejte recimo spletno stran, recimo CMS WordPress pa Zero Builder video posnetek. Ko smo ustvarili to, smo rekli, gremo naprej. To, aha, Google Drive. Google Drive, spet, se prijavite. To je to. Tukaj v Google Drive je super, tu recimo date, si ustvarite mape, ne vem, igre, karkoli, evo tudi recimo nova mapa, svoj desni klik miške, nova mapa, tako recimo pol,
Praktično, pa ne, dokumentacija še. Tako si ustvarite pač vaše, ne vem, osebne to in zdaj kaj je to? Kakšne je, recimo, dokumentacija, pa to lahko da to skupno rabo. Kliknite sem, desni gumb in da to skupno rabo in vam bo dalo link. Se pravi to, to, dokumentacija, to mapo ste dali v skupno rabo, da lahko vsi vidijo. Evo ga, tako. To si kopirate, shranite in praktično in gremo. To je to. Gremo, tako si po, programi, ne vem, dokumentacijo date tukaj, naložite dokumente in pol objavite na vašem spletnem mestu. Recimo, ne, tukaj ste Google Drive, recimo date novo stran, ali pa ne, pa storitve, ki smo odprli eno novo stran, ali pa novi listi, ne, to je tukaj. Od strani odpirate tukaj, mislim, dodajate, ne, pol jih oblikujete pa tukaj, se pravi tu, vidite, meni, in bomo dodali Google Drive. Kde ste sem, lahko je Google zemljevid, dodate zemljevid. Evo ga. Naš dom, Pyramid Studio. Ne, in tako si pač ustavite lahko zemljevid ali pa bilo kaj, tukaj imate vse. Spravi dokumente, ne, zadeliti, pol pa preglednice, prosojnice, te, kaj so že, tabele, Excel in pa grafikone. To, kar, in pa, aha, tu imate koledar, YouTube, pričemo vaše videoposnetke in pa mi smo rekli, rabimo Google Drive. Se vam odpre, kaj delite, se pravi dokumentacijo, izberete, izberete pač to, kar ste naložili, kliknete OK in se bo to prikazalo. To je pač vse. To je ful enostavno za študente, recimo, da delite dokumentacijo. Ne? Ali pa karkoli, to pa za podjetje, za deliti spet dokumentacijo ali pa bilo kaj, recimo te video reference za vaše izdelke ali pa uporabo vaših izdelkov, karkoli. Pol gremo naprej, torej pol lahko odprete še na WordPress, smo rekli, ne, WordPress.com, to je to, pol odprite YouTube, to je isto od Google, tukaj dajemo posnetke, video, spet objavljeno na naše spletno mesto, evo to je recimo moje spletno mesto. Recimo igre, to imate pol naše strežnike, pogledajte si za igre piratske. Ne. In kaj pobirate, tako, to sem še pozabil povedati. Vse programe, kako je najlažje pobirati, tudi ne, ne, testirati. Zdaj, če želite testirati odprtokodne aplikacije, si namestite X, aplikacijo, to vam bo rablo. Ta paše, friends, to si namestite. In pa pol modul za vaš CMS, ali pa bilo katero odprtokodno aplikacijo. Pol, gremo za pobirati si programe, si poberite tale torrents.com, ja, tako. In namestite ta program in pobirate pol programe preko tega. www.torrent.tz2.eu karkoli, ali pa recimo Partis, naš Partis. Partis, se ne motim, tako evo, se prijavite. Ne. Tako, se prijavite notri in lahko pobirate pač torrente, iščete igre, programe, bilo kaj. To, obvezno donirajte skupnosti Partis, obvezno. No, to smo končali, kar se tiče torrentov, torrente iščete tudi tukaj lahko, torrent, da. To je, iščete igre, napišite samo na pc, kamec, sem izpišel vse igre,
Evo, takole. Master, ne vem, vse igre za PC, ne? Vas zanima recimo in tukaj od 1 do 20, gledajte, imate milijon iger za prenesti. Pol, če vas igra zanima, se pravi, klikajte ta, za primer samo, ono, kar vas zanima, ali pa programi, recimo, application, PC, ne, samo application, ne, imate aplikacije, se pravi, ne, polje PC, ali software, software, imate, evo, in ja, application, tole, no, tole, imam vrže vse aplikacije, in tako naprej, ali pa najboljše ime, direktno ime programa, ne vem, iščete, kar je ful dobro imeti, obvezno tega si poberite. Dobe, master, tole, tole, beyond collection, sorry. In, evo, tukaj, poberite si en goteh, recimo ta C, čisto ta CS4 je čisto dovolj, ne, 8 giga, mislim, da sede, pol imate že te, mislim, da CS15 sem ga na zadnje namestil, okoli 25 giga. Da, ta 17-ka je, evo, še, 21, tisto tam nekje, okoli 25 giga, računajte. Ne, to je to, tega si obvezno namestite, to imate pol, te, pač, jaz vam priporočam tale, Microsoft Office, pol, tale, kaj že, Adobe, jaz imam tega, čeprav starejšega, ki si nisem, si si davno vešega, ma sem ga vrgo dol, ki mi ne rabim. Je brez veze. Glejte, ne pomeni, da je novejši program boljši od starega. Oni stari isto deluje kot nov. To si zapomnite. To je to. Tudi in na starem računalniku je boljši med starejši programe kot novejši. To tudi si zapomnite. To je to. Ok, to smo rešili. Evo, da recimo poberete. Kliknete, izberete enega od teh torrentov. Zdaj, če eden, če ne poberete preko enega, grete na drugega. Tako, kliknete to, recimo, prenesi torrent in prenesete torrent nekam na vaš disk, jaz sem tukaj diske recimo, evo tukaj, jaz bom dal na disk, čakaj malo torrent, kam da ne, na disk D, downloads, torrents in Windows programs. Tako, imam to torrento, shranite in pol ga lahko tako recimo ga odprete, ko ste namestili ta program, ga odprete in vas vpraša, kam da ga namestim, ne, torrent download kam, na kateri disk, vi označite recimo na vaš trdi disk, ne, recimo tu jaz ponovadi dam tukaj na tale, tam, ki imate največ placa, gledajte. Ne, ne vem, gledajte, izberite vni disk, ki je največ placa, označite in tam shranjujte si torrente. Ok, tada potredite to, tljukate in kliknete ok in vam začne takoj pobirati tako program, evo, tako, nekako. In ko vam pobere program, si ga lahko namestite. To je to, to je, kar se tiče torrentov, ok. Gremo, to je to, torrenti, to. Aha, ta TeamViewer, to, če hočete, da vam pomagamo na daljavo, se povežem na vaš računalnik. To ima tudi, recimo, imate naše sobe, pa računalniki, ki so nosto poklopljeni, si lahko sami programe poberete in to, ali pa igre, bilo kaj. Pa čeprav to vse preko torrenta dobite. Ne, smo rekli, ta Notepad. To nekako mislim, da sem pokazal vse. Aha, ne, še, to smo rekli WordPress, tu si Google sajt si naredite, uštimate in pol. Lahko nadaljnje strežnike, od spletne aplikacije, tam moja spletna aplikacija je DDL Enigma, samo pokažem, recimo se prijavite, če imate Google account, ne, moram registrirati, ker nisem registriran.
moram registrirati se tako. Gledajte na moje aplikacije, te prenosi no limit, gledajte tole, še ne ukažem. Registrirate samo... Registrirate se po novo stranika. Vam generirano geslo. Ne. Pol date mail. Tako, mislim robot. Evo, tako se registrirate. Pač si upišete geslo, če ne uporabljate Gmail, si zapomnite pol geslo. Ne? Rajši dejte si en bolj enostavno geslo. Ne? In date registrirati račun. Shrani, grete še enkrat na... nazaj za domače stran in samo kliknete to. Za registracijo potrdite Google in evo, ste prijavljeni. Tako je pač, tako tu zdaj lahko izmenjujete podatke in karkoli. To zdaj dobro, zdaj to bi vam mogel pokazati administratorski račun. Izgleda pa takole. Smo rekli, ne, smo rekli administratorski račun, to smo, ne, pod disk in zdaj gremo administratorski račun. In če se prijavite preko administratorskega računa, pa izgleda tako, direkt prenosi in imate pol tako možnosti, ne, evo tukaj recimo nalagati, pač kdo je kaj naložil, koliko je stran, koliko je vsega, tu jih imalo recimo, pol naložite tukaj lahko datoteke, pol upravljate datoteke, zdaj tukaj ni nič, najte sami datoteke, to je kot Dropbox v bistvu, ista aplikacija. Evo, stranke, upravljate stranke, tukaj dodeljujete strankam pooblastila, 4 možnosti, administratorsko pooblastilo, naložnik in to. Tukaj imate pol splošne možnosti, si sami pač nastavitve, imate tak, kapača, Google in pa to, če se lahko sami registrirajo, kaj lahko nalagajo, evo recimo kapača. In tako, pogledajte si nastavitve. To je v bistvu DDL Enigma Homecraftsoft, programsko opremljena, odprtokodna aplikacija. Evo, Pyramid Studio. Tako, to je to. Se odjavimo. Tukaj, to je pa recimo, ko vidijo ljudje, ki se prijavijo, stranke, dobijo pa tako ogled, si lahko naložijo datoteke ali pa se izmenjujejo pol med sabo, ne vem. Stranke lahko med sabo, med strankami, si mi administratorji lahko pol med nami in še pa med njimi delimo tudi datoteke. To je to. In pa dodeljujemo pač avtorska pač pooblastila vsakemu uporabniku. Manjša, večja. To je to. To smo rešili. In gremo, smo rekli, aha, bloger. Ko smo
tam odprli že prej, ne, bloger, zbrali smo si stran, gremo, zbrali, Google site smo naredili, zdaj gremo druga stvar. No, se pravi, Google site uporabljate kot neke gradilnik statičnih mest, kot recimo Zero Builder. Če ste gledali moj video, recimo pri kako se naredi statično stran in dinamično stran, recimo Zero Builder se uporablja kot statično stran, recimo www.vašprijatelj.com, in pa za dinamično stran smo recimo uporabili poddomeno blog.vašprijatelj.com ali pa ne vem forum.poddomeno smo odprli eno. Ne vem, v tem primeru DDL Enigma, spravi direktni prenos datotek in ste si namestili to aplikacijo. Tako da si lahko vaše stranke izmenjujejo datoteke preko spleta, neomejeno seveda. No, blog tako ustvarimo in gremo objave, nismo še nič objavili, ok, struktura, gremo prvo narediti. To si boste pol, objave lahko vse sami, pač to, vse te nastavitve si sami nastavite. Tako da vam pokažem, kako izgleda blog. Kako bi izgledal moj blog. Moj blog je tukaj, evo ga. Tako, kako izgleda. Kako izgleda moj blog, evo ga. Tako da. En blog, si naredite tako, si pri blogerju naredite isto si par dnevnikov, jaz si recimo moj privatni blog, WordPress, več dnevnikov, evo tako sem si naredil. Ko zgleda, recimo WordPress, blog imate menije, različne, ne. Pol, mislim funkcionalnosti, da ti... To je to. To je nekaj spletna stran narejena z blogger. Bolj dinamična, tako, prav blog, kot recimo ta CMS WordPress. Zelo podobno. Ok, to smo rešili, tako si, to si naredimo to. Zdaj, bistvo je pač, da si vidite ta blog pravilno nastavite. Se pravi, gremo na strani, si naredite, ne, tako kot sem tukaj jaz naredil strani. Gremo en drug blok. En drug blok, recimo, evo, Google aplikacije. Nisem še dokončal. Evo, tako, si naredite menije. Tukaj recimo menije, svoje, pol objave ob strani. Pol dodate se boste vtičnike, za kaj hočete, da se kje kaj prikaže. Ne? Postavitve si pol sami naredite, po vaši izbiri. Ne? In ko si naredite korci v postavitve, je to, gremo se s strani objave, evo, gremo postavitve, imate tu, date recimo ikona, izberi, moja ikona je vedno ista, takole, strani, ikono, pol se postavite, vidite, stranske vrstice, to si sami pol, po želji, kaj želite, da se vam kje prikaže. Se tako zdaj, ko je moj spletni dnevnik, ki sem se tako naredil, tako zgledal moj spletni dnevnik. Profil, to, da vi si, seveda vi si bote lepše naredili. Kaj, bistvo vam hočem pokazati, da pol spet naredimo nastavitve, kot smo rekli. Prav, tu imate pol različne postavitve. Nastavitve pa smo Google analize, se pravi tukaj narediti opis strani, bla bla bla, značke to to, to lahko da te da, to, povabite sebe, samo malo, kje pa so Google analize. Ok, to je to. Osnovno, aha, gremo na srednje, to 7, recimo 12. Dodaj, kdo lahko, kdorkoli komentira, kdorkoli.
Nikoli. Moderiranje to v bistvu, da potrdite vi te komentarje, če jih kdo naredi. Ok, pa to, skri, komentira v Google. Da, sem dejansko pravno. Ok, ni se pravi tale, Google Plus, aha, še to, in to še odprite si. To je socialni medij. Tako, ne. To, spet, tu boste dali objave, to je kot nek Facebook, tako bomo rekli. In to, praktično, zdaj imate vse, evo, si uravnavate tako. Z Google Sites, statična spletna mesta, delite dokumente, ali pa prodajte izdelke, ali pa, ne vem, ponujete vaše storitve preko spleta. In medtem ko bloger, imamo tukaj, da si ustvarite, evo, tukaj smo si ustvarili tako spletno mesto. Samo malo, da jaz vidim te Google analize, ki da še skonfiguriramo, pač nastavimo tisto, kar je potrebno. To ste opise, to vse pač izpolnite. Tako da bo. Vaš URL profila, kaj je to? To ne vem, kaj je. Google Analytics. In zdaj gremo gledati, se pravi, kjera stran imamo mi. Ne, to, vidite, Piramide Studio, blog, Copium. To, in gremo to. Google Analytics. Skrbnik. Nov račun. Spet izpolnite tole, kaj smo rekli, HTTPS. Izbrišete to. To lahko tako, ne vem. Date ime računa, da boste vedli, kateri. Se pravi, evo ga. Smo rekli, to je pa Google Sites. Zdaj gremo novo. Smo rekli pa, to je pa neki drugega. To pa je joj. Smo dali? Evo ta, Homecraft smo. No. Vidite, to smo, ono smo ustvarili, jaz sem se kopiral. In to gremo, vemo, da je to za to stran. Blog, se pravi, to je blogger. Blogger.
to je to. Zdaj sem to, si shranite Porsche bloger in to je to. Imamo tako, smo ustvarili Google analize še za blogerja. Aha, kateri, koliko je šifra? Smo rekli Google analize. Evo ga. 6 recimo tukaj ste pozabili, ne veste tako, ne, kako je, kako pridobiti, kliknite tu, jaz informacije o sledenju, ne, in koda za sledenje, in jo dobite takoj, ne, za vaše spletno mesto, če ste pozabili to. V glavnem tukaj vse ravnavate, poglejte si posebej. V bistvu tudi imate, jaz sem itak vam naredil že prej, če ste videli na moji strani, imate video posnetke, recimo Google analize podrobno posebej, kako se uporablja pol, Google kode, kako se Google Drive, kako se Google ta website. Tu sem vam zdaj strnil vse skupaj v eno celoto, pač kako bi recimo celo spletno mesto upravljali, nadzirali. Se pravi, to je to, zdaj smo končali. Programe, se pravi, pobirate tukaj preko torrenta, to si poberete, torrent, ali pa BitTorrent. Pol, pomagajte si z vsemi Google aplikacijami. Pol, za prevajati vaše spletno mesto, imate letra, čekaj, letra, naselate, tole. Google Translate Toolkit, tole. In imate recimo vaše spletno mesto, si prevedete v, recimo iz tujega jezika v vaš jezik. In tudi dajete pol naprej, prevajate lahko tudi druga mesta. Bo tudi Google boljše delal in tudi vaše mesto bo profesionalno delalo v tujih jezikih. Ne? Ne? Recimo, če napišete vso spletno mesto v slovenščini, pol pa tukaj, preko tega Google Translate, boste odprete vašo stran, in pa vsak list prevedete vsaj v toliko jezikov, kot jih znate, preko Google Toolkita. In to jaz mislim, da bo vse. To je zdaj tako, master pol, se pravi, preko Google site upravljate nekako statične spletne strani, preko stale, bloger, pa naredite si tak profesionalni, recimo, jaz sem se to, profesionalni blog ali pa lahko tudi spletno trgovino, tako si dati izdelke, kot blog, jih predstavite kot blog, recimo izberite unji blog, ki kaže vsak post oziroma objavo kot majhen kvadratek in tako na vsako sliko, postavite recimo izdelek in ceno. Ceno spet naredite preko PayPala za vsak izdelek, naredite svoj Google. In to je vse. Evo, tako da lahko pol imate spletno trgovino preko Google. Tudi tako. Čisto enostavno vodite vse preko Google. Dobro, zato je pol boljše Google kode in registrirate domeno pri Google, seveda www.vašpodjetje.com in pa tam si vaš SMS za spletno trgovino je dosti boljše, ker pol spet z Google analize povežete vas spletno trgovino, tako da je pol vse skupaj bolj dinamično in lepše poteka. To je to, ker se tiče izgradnje spletne strani z Google, smo končali, tako da imate vse, se pravi, si pomagate Google website, pol z WordPress si naredite, ne, spletno stran in z vsemi aplikacijami si skupaj pomagate, ne vem, za opis izdelkov, kako recimo izdelam tele video reference, ne vem, jaz uporabljam tole, Cam Studio, poberte si odprta kodna aplikacija. Tako. In si poberete in prenesete. Tako da si lahko delate pol vi vaše take reprezentance. Mislim, da to je vse. Zdaj, kar če rabite še kakšno pomoč, pogledajte druge video reference. Glavno je zdaj za narediti profesionalno Google stran in voditi recimo blog in pa profesionalno stran preko Google-a je čisto enostavno.
brez nekega znanja v kodiranju. Boste naredili profesionalno spletno stran, jo boste vodili pol dnevno, tako kot bi jo vodili recimo en računalničar, ki bi plačili praktično 25 evrov na uro za razvoj, imate tukaj prišparano. To je vse, seveda in obvezno, registracija domene pri Google, če ste podjetje, in pa Google kode in Google Drive si malo povečate plač. To je to, še tudi za privatno, tako kot mi recimo, jaz sem povečan na Google Drive za privatne zadeve. In, kar se tiče tega, tu imate še par povezav. Ne, Skype obvezno. Tako. To je vse z strani Pyramid Studio. Lep pozdrav in se vidimo oziroma se čujemo v naslednjem posnetku. Čau iz obale.